nikoli nisi zadovoljen s tistim, kar imaš, veš. Prvo se nam je zdelo nerealno, če bi prišli na Balkan. Smo bili že tako, to je nemogoče, ja, če nam to rata, ne, to je to, ne. Polka nam je ratal malo neki 3 koncerte na Balkanu, zdaj pa Evropa, če nam zdaj vse razprodaje, ne vem, ne. Sem kdaj je dovolj, veš. Nikoli. Jaz bi rekel, da absolutno se počutim veliko bolj pod stresom, kot sem se prej. Spoznal sem se tudi z nekimi novimi tesnobami, ki mi do zdaj niso bile znane in strahovi. Ampak po drugi strani se pa pač vsak dan zbudim, vedoč, da s temi 4 dribci delam nekaj, kar res rad počnem, ne. In da smo 5 prijateljev iz une knjige na potovanjih po svetu in da vsak dan nimamo pojma, kaj nas še čaka, pa da nas vsak dan ful enih novih stvari čaka. Koliko je ura? Ura je 6:15, 5. december, Miklavžev večer, danes imamo koncert v Hagu. We are currently in Munich on the bus station where we were supposed to take the bus to Stuttgart because we got a new flight from Stuttgart to Amsterdam. And now, of course, the bus is an hour late, which means we wouldn't be able to catch our flight in Stuttgart. So now we have gotten 2 very expensive rides to get us to Stuttgart, which means we are totaling a minus of a lot euros for this trip. But we're gonna deliver a great concert. Absolutno se nimamo za začetnike novega vala v slovenski glasbi. Bi pa rekel, da smo začeli soobstajati in soustvarjati z bendi, ki so začetniki slovenskega novega vala. Jaz bi rekel, da mogoče bi Koala Voice ocenil kot bend, ki je takrat naredil prvi ta moment, da se je začutil nek mlad bend kot spet nek nov utrip na sceni. Vem, da je tudi, ko smo šli na Špiligo, bil Koala Voice že nek tak statement. Uveljavljeno ime, ne, in statement. Slišali smo njihov komad v reklami, kar je bilo takrat za enega pač mladega izvajalca zelo velika stvar. Tako da jaz bi rekel, da po Koala Voicih mogoče na tej neki mainstream sceni še skupino Murphy, da smo nekako zastavonoše tega slovenskega novega vala. Ni nujno, da smo začetniki. Da sem koga spustil, no. Ni nujno, da smo bili začetniki, oziroma da skoraj ziher menim, da nismo bili, smo pa definitivno eni izmed glavnih propagatorjev zdaj. To pa ja. Več kot očitno slovenščina ni ob pravih pogojih, ni ovira za prehod na svetovni trg oziroma vsaj nek evropski trg. In se mi zdi, da smo mnogo enih predsodkov, ki jih imamo v Sloveniji, popolnoma razblinili in upam, da se bojo v prihodnosti tudi drugi izvajalci v Sloveniji, ki v slovenščini ustvarjajo, mogoče bolj samozavestne počutili v nekih poskusih na tuje trge. Je pa res, da po mojem za nek res širok svetoven komercialni uspeh slovenščina vsem prenišen jezik in da za tako stvar je nekako treba ustvarjati v nekem jeziku, ki je veliko bližji večji populaciji ljudi, bodi si je to angleščina, mogoče španščina ali pa mogoče kakšen azijski jezik, kjer veliko ljudi živi. Čakamo še pol leta. Ja. Še drugačno mnenje. Tako da zdaj smo nekako v nekem takem umestnem obdobju, kjer smo dosegli veliko več slovenščino, kot smo si želeli, ampak se sprašujemo, a je slovenščina res tisto, kar nam bo prinesel maksimum. Se mi zdi, da je tudi za nas zelo dobro, da se lotevamo ustvarjanja v drugih jezikih, ker s tem stopamo tudi v nek nov kreativni prostor in ko stopaš v nov kreativni prostor, tudi začneš raziskovati neke nove zvoke. Se mi zdi, da se bo naša muzika s 3. albumom, kjer bomo ustvarjali zaenkrat vsaj v 3 jezikih, začela razvijati v neko novo, svežo smer. Sploh še dodatno pod vplivom tega, da bomo 3. album ustvarjali v tujini. Tako da... Pa ne samo to. Jaz sem razmišljal, da jaz zdaj že pol časa govorim v angleščini z ljudmi, ki so okoli nas. Ja. In pač pol je edino smiselno, da
če živiš pol življenja v nekem jeziku, zakaj pa ne bi ustvaril komadov v tem jeziku? Jaz sem se že zalotil, da razmišljam v angleščini načeloma. Jaz sem se tudi zelo razmišljal. Razmišljaš v angleščini, zakaj pa ne bi to izpisal na papir v angleščini, pa se obremenjeval s tem, da ni v slovenščini. Nekateri si res želijo, da bi ustvarjali naprej pa samo v slovenščini, ampak se mi zdi, da morajo ljudje razumeti, da pač mi kot izvajalci in mi kot ustvarjalci ne želimo biti omejeni v nobenem smislu. In če se nam v tem trenutku zdi, da nas kakorkoli omejuje že sama misel na to, da bi mogli ustvarjati samo v enem jeziku, je to totalno napačen pristop do glasbe in do ustvarjanja. Tako da, tako kot smo vedno delali, bomo delali tudi naprej in to je, da delamo tako, kot je nam všeč in tako, kot se nam zdi prav. Ne? Tako da, ali bo to v angleščini, ali v španščini, ali v slovenščini, ali v katerem koli jeziku že, pač bomo ostali zvesti sebi, pa upali, da ljudje pač to začutijo. Ne? Jaz definitivno upam, da smo s Stožicami dali drugim mladim glasbenikom občutek in upanje, da se da doseči v Sloveniji nekaj več kot to, kar si mislimo. In to čist sam, brez pomoči kakršnih koli založb, menedžerjev. No, saj smo imeli pomoč ekipe. Imeli smo pomoč ekipe, ampak Boljšo, kot bi jo ponudila založba. Ki je bila delni menedžment, bodimo realni. Se strinjam pa s tabo, brez velikega kolesja za sabo. brez velikega kolesja. V Sloveniji se da vse narediti z veliko volje. Ja, in z dobrimi ljudmi okoli sebe.